Hvala za uvod. Upam, da se slišimo. Super se sliši. Ok, odlično. Lep pozdrav vsem poslušalcem, moje ime je Roman, kot je Teja že omenila, sem tolmač znakovnega jezika, slušni akustik, področje audiometrije poznam, imam kar nekaj izkušenj na področju dela z osebami z izgubo sluha. Mogoče pa eno zanimivost povem, moja starša sta gluha. Se pravi, pri nas doma smo uporabljali slovenski znakovni jezik, tako da sem se z osebami z izgubo sluha, če lahko rečem, srečal že od malih nog oziroma od malih rok, ker sem uporabljal znakovni jezik. In tudi s tehničnimi pripomočki sem se srečal zelo zgodaj. Pri nas doma smo jih namreč kar precej uporabljali in ker pač seveda moja starša ne slišita. In en tak prvi tehnični pripomoček, ki smo ga imeli pri nas doma, je elektronska varuška. Zdaj, to je bilo leta 1986, ko sem se jaz rodil. Takrat tehnični pripomočki niso bili toliko razširjeni kot sedaj, oziroma vsaj tam v mojem kraju, kjer prihajam iz Cerknega, tam se niso dobili, ampak ker so sosedi oziroma sodelavci od mojih staršev bili zelo, bom rekel, srčni, so poiskali eno tako elektronsko varuško, mislim, da so jo našli v Sarajevu, so jo potem poskrbeli, da se je dostavila v Cerkno, kjer so jo potem uporabljali seveda po noči, če bi jaz zajokal. Delovala je pa po tem zelo enostavnem principu, ni to kompleksno, kot so te elektronske varuške sedaj. Se pravi, ko je določena jakost, se pravi, katerakoli jakost, bodi si otroškega joka, ko je nekaj počlo, ko je nekdo smrčal, je potem ta budilka začela bliskati oziroma utripati. In to pomeni, da se je ta elektronska varuška sprožila, ko je recimo moj oče glasno zasmrčal, se pravi, ko je mogoče postelja zaškripala, ko sem jaz zajokal, tako da vedno je bliskalo pri nas doma. Tako da to je en tak prvi tehnični pripomoček, ki smo ga imeli pri nas doma. Jaz bom pa danes govoril malo na širše, kaj mi počnemo tukaj v našem slušnem centru. Slušni center Audius pa se pravi skrbi za to, da ponuja tehnične pripomočke, ki so na voljo preko vrednotnice ZIMI. Zdaj, zakon ZIMI, to je skrajšano za zakon o izenačevanju možnosti invalidov. Mislim, da je prišel v veljavo leta 2015. In tukaj država subvencionira nakup tehničnega pripomočka. Država je razpisala tako listo, tak seznam tehničnih pripomočkov in se pravi, oseba, upravičenec lahko potem ta tehnični pripomoček uveljavlja. Zdaj, osnovni pogoj za uveljavljanje tehničnega pripomočka je, da ima oseba, se pravi, zadostno oziroma določeno mejo izgubo sluha. To se meri v Fowlerju. Če boste pogledali kakšen URL izvid od svojca, prijatelja, znanca ali pa od vašega oskrbovanca, boste lahko videli, da na njem piše Fowler, izguba sluha po Fowlerju. To je s procentom izražena izguba sluha, se pravi na obeh ušesih skupaj, in ta nam pove približno, v kakšnem stanju je sluh tega posameznika. Za pridobitev tehničnega pripomočka je potrebno, da ima oseba vsaj 80% ali več po Fowlerju, da lahko dobi to vrednotnico za tehnični pripomoček. Se pravi, izpolni se tako vlogo, jo bom mogoče malo kasneje pokazal. S tole vlogo se gre na upravno enoto, se odda skupaj z URL izvidom, na katerem piše tale izguba sluha po Fowlerju, in potem čez nekaj dni oseba dobi odločbo, potem pa, ko odločba postane pravnomočna, pa dobi še vrednotnico, to je pa tisti, se pravi, tak list, na podlagi katerega lahko potem oseba uveljavlja ta tehnični pripomoček. Zdaj, tak prvi tehnični pripomoček, zdaj govoril sem se pravi, o elektronski varuški. To je tak zelo nepogrešljiv pripomoček za vse mlade starše. Tukaj imamo sprejemnik, tukaj imamo oddajnik oziroma bliskavico, enoto kot tripa. In zdaj, če bom jaz malo zajokal, se potem tale bliskavica sproži. Zdaj, mogoče na kameri se ne vidi glih najboljše, je pa to po noči, ko so luči ugasnjene, zelo, zelo lepo vidno. Tako da to je tak zelo, zelo koristen tehnični pripomoček. Seveda obstajajo tudi pametnejše elektronske varuške. Moramo se pa zavedati, da te elektronske varuške, ki se dobijo v trgovinah,
nimajo te podpore za osebo z izgubo sluha v obliki, se pravi, bliskavic utripanja. Tako da to se lahko uporablja kot primarno elektronsko varuško ali pa kot dopolnitev k obstoječi. Potem naslednji tak tehnični pripomoček je svetlobni zvonec. Svetlobni zvonec je tak koristen tehnični pripomoček. Vidite tukaj, da utripa, ima tudi zvok, zdaj sem ga namenoma ugasnil, da nas ne bo priglasil. Je pa zelo, zelo glasen zvok tega zvonca, alarma. In tukaj, če lahko eno anekdoto delim z vami, ko sem jaz še bil dijak, ko sem hodil v srednjo šolo, se mi je enkrat zgodilo, da, samo da ugasnem, zdaj ta zvonec, kar dolgo utripa. Se mi je zgodilo, da ko sem bil doma za vikend, sem šel s prijatelji ven, kjer smo se družili, in ravno ta dan se je zgodilo, da je cela moja družina šla spat ob 10. Običajno moji starši vedno hodijo kasneje spat, ob polnoči, ob 1. zjutraj. Ta dan oziroma ta večer se je pa zgodilo iz nekega neznanega razloga, da so zaklenili vrata in so šli vsi lepo spati. To je bilo v času, ko ni bilo še mobilnih telefonov, in jaz nisem imel nobenega načina, da jih prikličem, da jih zbudim, in skratka, jaz sem domov prišel na zaklenjena vrata. In potem, kaj lahko naredim? Skratka, jaz sem tam zvonil, pri nas doma imamo tako podobno bliskavico, sicer je samo v dnevni sobi namontirana, v spalnici ni, in moja starša enostavno tega nista videla. Seveda pa tudi moja sestra je bila zraven, moja sestra je pa takrat zelo trdno spala, poskusil sem z stacionarnega telefona od prijatelja poklicati k sebi domov, da bi se ona mogoče zbudila, tako da nikakor nisem imel sreče in sem se že pripravljal na to, da bom zaspal pred svojimi hišnimi vrati. Tako da mislim, da sem čakal kakšno urca pa pol, na kar se je mama zbudila, pa je slučajno šla pogledat na vhodna vrata, zakaj me še ni doma, in je videla mene, kako sedim tam pred vrati. Tako da danes so ti zvonci bistveno boljši, močnejši, glasnejši, in vsekakor, če bi bil kakšen tak zvonec, kot bo tukaj sedaj, do tega ne bi prišlo. Tako da od takrat naprej vedno nosim ključe od stanovanja s seboj. Potem naslednji tehnični pripomoček, recimo naprimer so kakšne take slušalke naglavne, zelo koristne, za osebe z izgubo sluha, se pravi, te slušalke omogočajo, se pravi, prvo brežično poslušanje, se pravi, ni kabla, ni motečih teh kablov po stanovanju. Slušalke, za razliko od slušnih aparatov, imajo širši frekvenčni razpon, večji jakostni razpon, posledično se slušalkami lepše lahko v teoriji posluša kot slušni aparati televizijo, pa te moderne slušalke, kot so naprimer te, imajo tudi v mobilni aplikaciji možnost, da se zelo lepo prilagodi celo na sluh od posameznika. Se pravi, lahko se naštimo frekvence, visoke, nizke, lahko se levo in desno uho ločeno uravnavata, kar je velika prednost, ne omogočajo pa tega seveda vse slušalke na trgu, to so pač take posebne slušalke višjega kakovostnega razreda. Zdaj, ena pomembna stvar, o kateri bi rad govoril, je telefonska tuljava. Zdaj, telefonska tuljava je ena taka naprava, en tak, če lahko rečem, ena taka vzmet, taka tuljava, ki jo lahko najdemo v slušnem aparatu. Mislim, da lahko rečem, da 95% vseh slušnih aparatov ima to telefonsko tuljavo. In ta telefonska tuljava je namenjena poslušanju slušne zanke. Zdaj, mogoče, se pravi, v vaši ustanovi ste že videli kakšno to nalepko, se pravi, to uho, se pravi, s tole črto, pa s tem znakom T. Se pravi, to pomeni, da je prostor opremljen s slušno zanko in vsak, ki ima možnost te telefonske tuljave, lahko posluša zvok naravnost iz naprave v svoj slušni aparat. Zdaj, običajno slušna zanka izgleda kako takole, to je taka naprava, priklopi se jo lahko na mikrofon, na televizijo, računalnik, iste naprave, pa potem gre bakrena žica, ki jo napeljamo po prostoru, se pravi, naredimo tako zanko, naokrog po stenah in seveda to zanko potem zaključimo nazaj v tej napravi. In kot sem že rekel, oseba, ki pride znotraj te slušne zanke, samo vklopi telefonsko tuljavico in lahko sprejema signale iz slušne zanke naravnost v slušni aparat brežično. Lahko si to predstavljate kot nek
staromoden Bluetooth, kot nek staromoden Wi-Fi, ampak ta zadeva je še danes zelo uporabna, ker omogoča velikemu številu uporabnikov hkratno poslušanje istega vira zvoka naenkrat. Potem recimo, kaj pa, če smo nekje na terenu. Če smo nekje na terenu, se pravi, da nismo noter v zaprtih prostorih, kjer bi lahko imeli to slušno zanko, imamo pa potem možnost uporabe FM sistema. Mogoče je vsak od vas videl, kdaj skupino tujcev recimo v Ljubljani, v Mariboru, kjerkoli ste. Se pravi, skupina tujcev, ki imajo ene take naprave in slušalke in se sprehajajo po mestu, medtem ko jim turistični vodič govori o znamenitostih mesta. Ta FM sistem v bistvu gre za popolnoma isti koncept. Tukaj je oddajnik, se pravi, to običajno nosi tista oseba, ki govori, ki predava, to enostavno nosi okrog vratu. Povezava je enosmerna, tako da poslušatelji lahko samo poslušajo in ne morejo pa preko te naprave nazaj sporočati, se pravi, temu predavatelju, tako da lahko se samo posluša. To je pa sprejemnik, ki ga ima poslušatelj, isto okrog vratu, na tole pa priključi okoli vrata slušno zanko. Se pravi, to je popolnoma isti koncept, se pravi, to je zopet ta slušna zanka, namesti jo okrog vratu, na slušnem aparatu vklopi to telefonsko tuljavo in lahko posluša brezžično, nadaljavo, zunaj na terenu, na prostem, lepo predavatelja, kot da je pri ušesu. Ker največja težava, kot je že omenila pred menoj gospa Darja Pajk, največja težava uporabnikov je, se pravi, motnje, da je signal, da je zvok, da ni čist, da ni jasen, in s temi napravami se lahko mi izognemo. Ker če je v ozadju kakšen šum, recimo, ali pa odmev, ali negovor, to je lahko za nekoga, ki slabše sliši, lahko velika ovira. Se pravi, lahko pomeni med pravilno razumljenim stavkom ali pa med napačnim razumljenim stavkom je dovolj samo ena motnja. In te naprave pomagajo zaobiti ta problem. Se pravi, najboljše je, da smo pri govorcu ali pa da imamo tako napravo, s katero lahko to razdaljo zaobidemo. Zdaj, FM sistem je starejša tehnologija, ki je še vedno danes uporabna. Imamo pa take nove naprave, ki pa funkcionirajo preko Wi-Fi signala. Prednost teh naprav je, da so dvosmerne, se pravi, tako nekako kot mobitel, lahko poslušamo in govorimo, na to se prav tako se namesti tole okoli vratno zanko. In prednost še te naprave je, da zakodira signal. Zakaj je to pomembno? Se pravi, če imamo kakšne pogovore, za katere želimo, da so zaupni, kot recimo pogovor pri zdravniku, na sodišču, je dobro, da je takrat signal enkriptiran. Recimo pri FM sistemu ali pri slušni zanki, kot sem prej povedal, tukaj lahko imamo ljudi, ki bi poslušali, dovolj je samo, da vklopijo to slušno zanko. Zdaj, če pa imamo take situacije, pa seveda lahko mi vključimo potem tako napravo, ki nam potem zakodira signal. In kot sem rekel, prednost je, da se lahko posluša in govori, se pravi, komunikacija je obojestranska, kar je primerno tudi za sestanke. Potem pa imamo tudi še eno tako zelo koristno napravo, to je pa dimni alarm. Zdaj, jaz jo bom pokazal, malo bo glasna. Tukaj bliska. Dimni alarmi, ki jih imamo, imajo običajno zvočni alarm. Se pravi, svetlobnega alarma z bliskavico, mislim, da tega v Sloveniji je nekaj primerkov, ampak so zelo redki, se jih težko dobi. Ko sem delal še kot slušni akustik, je k meni prišla ena stranka, ena gospa, ki je prišla iz tega razloga, ker bi se ji lahko zgodilo, da bi se v njenem stanovanju vnel požar, oziroma se je vnel požar, ona pa ni slišala gasilcev, ko so ji trkali na vrata, in na podlagi tega se je odločila, da pride poslušni aparat, predvsem zaradi varnosti. Ker kaj se je zgodilo? Se pravi, ko so na obisk prišli otroci, vnuki, se je zgodilo, da je, mislim, da je snaha ugasnila cigaret v cvetličnem lončku, ta se je potem vnel v požar na balkonu, gospa je pa ta čas zaspala na kavču, ni tega videla, ni vedela, kaj se je dogajalo, in sosedi so poklicali gasilci, gasilci so zvonili in na koncu, mislim, da ne vem se točno, ali so vrata podrli, mislim, da so, ker drugače ne bi mogli gospe obvestiti. Tako da ta zvonec, ta alarm pa z bliskanjem, z glasnim opozarjanjem lahko
precej vpliva na varnost vsakega posameznika. Potem imamo še, naprimer, take budilke. Zdaj, to je zelo koristno za vse šoloobvezne ali pa za osebe, ki hodijo v službo. Se pravi, te budilke vibrirajo, se pravi, kot vidite, bliskajo, utripajo in te budilke, ki vibrirajo, lahko jih damo pod polšter in z nežnimi vibracijami potem zbudijo uporabnika in tako seveda ne zamudijo službe. Tudi sam uporabljam eno tako budilko, ker namreč zelo trdno spim. Je pa skratka to zelo koristna zadeva. Vse te tehnične pripomočke se da dobiti na voljo tukaj v trgovini Audius. Če ima kdo kakršnokoli vprašanje, seveda lahko nas kontaktirate, kadarkoli, z veseljem tudi nudimo podporo preko videoklica, tudi nudimo predavanja, izobraževanja za vaše ustanove. Pred kratkim smo v domu Šmarje pri Jelšah namontirali slušno zanko. Lepo bi pozdravil, če so tukaj kakšni poslušalci iz doma Šmarje pri Jelšah. Tam smo uspešno namestili to slušno zanko. Sicer smo pa opazili, da uporabniki slušnih aparatov slabo poznajo to telefonsko tuljavo. Se pravi, uporabo slušne zanke, ne poznajo, da to obstaja. Tako da tukaj je potrebno vsekakor več delati. Se pravi, vsi moramo tukaj delati tako zveza, kot posamezniki, kot ustanove, da se trudimo, da izobražujemo uporabnike slušnih aparatov, ker te tehnologije lahko precej olajšajo življenje uporabnikom. In smo ugotovili, da večina jih ni imela te funkcije omogočene, vklopljene. To funkcijo lahko vklopite pri dobavitelju slušnih aparatov. Tako da, če imate uporabnika, ki želi uporabljati slušno zanko, pa ne ve, kako se to naredi, lahko kontaktirate dobavitelja oziroma lahko tudi nas poskusite kontaktirati, mogoče pa tudi mi znali kaj svetovati. Tako da vsekakor pa vas pozivam, če imate kakršnokoli vprašanje, da se lahko brez skrbi obrnete na nas, z veseljem bomo svetovali. Tako da z moje strani je to. Jaz se zahvaljujem vsem za poslušanje. Hvala za priložnost. Pa besedo predajam nazaj tej.